Evo, dober dan, sem prišel po ekološko moko, tukaj sem prišel do Matjaža, bo zdaj povedal, kakšno dobro moko ima, pa koliko časa se že... Jaz sem že pripravil stvari, ki si mi poslal seznam, pa da to so tvoje zadeve. Ja, evo, mi se tada drugač s tem ukvarjamo tukaj v Mihovici pri Šentjerneju. V bistvu smo kmetija, ki prideluje hrano, zdravo hrano za ljudi in ne tista masovno in pa za živali, tako kot vidimo večino teh polj po Sloveniji in po svetu se predeluje samo masovno, za, glavno za živali. Mi pa tukaj res delamo za ljudi. Mi imamo razna žita, pražita, oljnice, stročnice, čučeliko, žov in tako naprej, konopljo, blan, piro, eno zrnico, razna ajde, tatarska ajde in tako naprej. In na meni je res pač, da bomo dolgo živeli. Tako, da živimo zdravo, da živimo z naravo. In da ne zastrupljamo zemlje. Nas in pa okolja. A nam pokaže še mlin? A nam pokaže še mlin? Še mlin, ja. Tukaj imam, če sem tak mlin v bistvu mlin na kamne, ker pač nekako sprot zadeve delamo, teda ajdove, oziroma razne moke in pa zdrobe. Zdaj imamo tudi luščilec za razne kaše, za zdelovanje kaš in pa čiščenje teh semen. Tako da to imamo tam 7 prostorov. Tukaj zdaj imamo, ker v bistvu v ekološkem kmetijstvu ne smeš špricati tudi pri skladiščenju, tako kot v večini drugih, oni pošpricijo vse te žuške, karkoli pač leze na okrog. Mi pa smo tukaj dali vse lepo pod klimatsko napravo, to je lepo na 14 stopinjah in ni nobene škodilce in je stvar shranjena, tako kot treba. Da je lahko potem ljudje je zdravo. To je to. Ja, hvala Matjaž. To je to. Kdor hoče zdravo pa dolg živeti, ne pride k Matjažu. Ali pa kdor hoče neko kmetijo drugače začeti, ne pride sem. Pač to je neka taka mala kmetija, smo jo zaobrnili tako, da je v bistvu z malo površino hranimo veliko ljudi. No. Ja, dej še naslov povej. Smo tukaj v Mihovica pri Šentjerneju. Evo, zaključili bomo pa s priznanjem. Priznanje, ki smo ga dobili od celo časnega predsednika. Če sem mogel. On je bil predsednik, častni predsednik tega društva. Kdo to? Bene, pokovitelj, mislim, da celo predsednik države. Vito Augustin. No, od častnih pokovitelj, nekaj tam kontekst. No. Vse nima veze, glavno, ja, to je bilo... To je to. To je pač, ja, dobili smo. Živijo. Zdravo.